spominjam tega, ker sem bil ob začetku vojne star 6 let. In takrat nas starše nihče ni vprašal, ne, s katerimi leti v šolo. In smo šli mi v šolo pri 6 letih, ampak samo nekaj mesecev sem užival to osnovno šolo v Spodnji Šiški, ker so jo potem zasedli Italijani. Od takrat naprej pa več moja generacija šole ni videla od znotraj, ker smo celo vojno preždeli in preživeli v gostilnah šišenskih. Tako da se je začelo šolanje v gostilni Primorje na Medvedovi cesti. Tam je zdaj menda neka mehiška restavracija. Potem smo nadaljevali v gostilni Keršič. Tam je še vedno nek prizidek na vrtu. Tam smo imeli šolo. Potem gostilna Kmet. Skratka, šolanje je potekalo v teh prostorih, seveda, ki so bili preurejeni, ne, v neke vrste učilnice. To se nam ni zdelo nič hudo in kaj posebnega, ker smo se hitro navadili, ne. Tudi če smo z novim šolskim letom šli v drugo gostilno, ni bilo nič posebnega, ker takrat je en učitelj pokrival celo šolsko leto. In je recimo en učitelj tudi pokrival 2 šolski leti. Najbolj zgodnji spomin iz tega obdobja je pa 1. razred. Namreč morda tudi zaradi moje kasnejše poklicne usmeritve v pedagogiko in psihologijo, katere didaktične pripomočke smo mi imeli v 1. razredu. In to je bil samo en pripomoček, 100-listni zvezek. V tem 100-listnem zvezku je bilo vse. Vsa učenost za 6-letnika in 7-letnika. No, to je en tak spomin, ki pove, da moja torba ni bila težka. Kajti malce od doma nismo dobili, takrat ni bil običaj, ker ni bilo. Če smo hoteli kaj jesti, smo potem nazaj glede iz šole kaj sunili, ne. Temu se je reklo rabutanje. Seveda pa ne morem prezreti vojaških spominov povezanih s tem šolanjem, kajti ta gostilna Primorje je bila blizu Gorenjskega kolodvora. Nekoč so vlaki ustavljali tudi na koncu Medvedove. To je bil Gorenjski kolodvor. Vlaki so ustavljali tudi na tem kolodvoru. Imam živo v spominu, kako so enkrat bombardirali to postajo in so krogle švigale. Mi smo imeli občutek, kot da švigajo mimo naših glav, ko je bil alarm, in so nas razpustili in smo mi tekli proti domu, ampak smo imeli občutek, kot da krogle, da nas bodo zadele. Tak občutek je na bližino recimo 100 metrov. Ni bilo dlje. In tista stavba vizavi kolodvora, dolga leta imela te luknje, od teh izstrelkov. Torej, to je izrazito vojni spomin, ki jih je pa še nebroj, kajti otroci smo kljub vojni imeli svoje fantovsko
življenje. Zakaj govorim fantovsko? Ker punc nismo imeli, ne v razredu. Aha. Ne, takrat so bile dečke in Aha, dekliške. se je ločal. Ja, to je bilo ločeno in smo vse vragolije počeli, a ne, kljub temu, da je bil alarm, da je bila omejitev, nas je bilo polno tudi v Šišenskem hribu, a ne, kjer smo celo družinske probleme reševali s tem, da smo darva to suhlad dobesedno prinesli, a ne, do doma. Ali pa tukaj ob Gorenjski progi, kjer so imeli Italijani, pa kasneje tudi Nemci, flake. A veste, kaj je to flak? Male topove, da bi zadeli kakšna zavezniška letala, ne, kar je smešno, ne, ker niso nikoli nič zadeli s temi majhnimi topovi. Ampak mi smo tam dežurali zato, da bi prišli do hilzem, ne, do tistih patronov praznih, ki so bili bakleni in krasni, na primer za vazo. In tam smo se precej zbirali. Blizu tam je bila pa tudi ena lesena hišica, kjer so se malo starejši izživljali. Mogoče ni to prava beseda, Ja. ampak bom pojasnil, nad nami mlajšimi, Aha. ki so nas tako skregali med sabo, da si potem moral v pričo sodnika, starejšega fanta, se spopasti s tistim, ki te je žalil. In če so ugotovili, da si ga slabo pretepel, sta se vlogi zamenjali. Tako da smo včasih prišli tepeni domov. Pri nas je bil pa tak običaj, če si prišel s kakšno tožbo, je bilo nevarno, da jo tudi doma pol ne fašeš. Se ni splačal. Torej, to se ni splačalo, ne, in tega pomilovanja in tega pomilovanja, tega ni bilo. In tudi, ker stalno so bile neke poškodbe, stalno smo pri teh igrah, si bil v hrastah ali pa v krvi, ni bilo nobenega pomilovanja, ne. Torej, skratka, v spominu mi je tudi to, na ta vojni čas, na pomanjkanje kruha. Torej, kruha ni bilo. In kadarkoli je mama odrezala, nam je bilo tako tanko, da sva midva mami z bratom, sestra je bila bolj fina, sva rekla, da se spet vidi na Šmarno goro. Ker tukaj ne se Šmarna gora vidi. Ja. Tako tanko je rezala, kljub temu, da je ta kruh bil narejen iz otrobov nekih, ne. To ni bil enotni kruh, da ne govorim o belem kruhu, ker ga celo vojno ni bilo. Pa ste ga pekli doma ali ste ga nekam... Doma je bil zmesen, potem ga je bilo treba nesti k peku, ki je bil sosednjo ulico stran, lepo pokrit, s prtičkom. In seveda je vedno bilo opozorilo, da ga ja ne boš prehladil. In to si stalno potem mislil na to, ne, da ne boš zavil po kakšnih vijugastih poteh direktno do peka. Potem je bilo treba pa popečen kruh, ne. Parno prinesti domov. Je pa spet opozorilo, glej, da ga ne boš odgriznil, ne. In, ampak skoraj vedno sem ga odgriznil, ker je bilo preveč mikavno in takrat je bila možnost, da se ne vidi na Šmarno goro, ne, da jaz en grižljaj pošteno ugriznem. Pa ste potem zato veliko bolj cenili kruh, ne? To je še danes in to je še danes, ko vnuki pridejo in si veva, kako je, ne. Da to
to ni zgodba zanje, ne, in da če rečeš, poglej, otroci stradajo danes tam pa tam, ni prepričljivo. To ni prepričljiva zgodba, ampak pri kruhu morajo, vsaj pri meni, pojesti. Tudi ženo navajam, ker je bolj popustljiva, da naj bo to spoštovanje, kajti kruh ni samo kruh, kruh je pojem. Zdaj, ne moram pa reči, da kljub vsej tej, pa ne bom uporabil besede revščina, ampak bom rekel pomanjkanju nečesa. Za Božič, ki se mu bližamo, nikoli ni manjkala potica. Pa te dobrote, da se, recimo, da omenim samo neko dobro juho, ki ni bila umetna juha, kot se reče zdaj tem, ampak ta prava juha, ne, mora nekaj konkretnega biti, ali je to kakšna pokojna putka. Kako so to mame to zrihtale? Torej, vedno je pa to bilo. Torej, med petkom in svetkom je bila vedno razlika. Čez teden nič, v nedeljo ali zlasti za praznike je bilo praznično tudi na jedilniku. Da ne govorimo, da smo bili pražne oblečeni in da je bilo to samo po sebi umevno, da je bilo to v neki kulturi, ki pa ni vezana samo na ta vojni čas, ampak na tiste čase, ko ni bil dan enak dnevu in ko so praznična občutja bila še prava.